V teh mrzlih dneh sem se odločila, da naredim ptičjo hiško. To je to. Zdaj ti pokažem, kako. Ker nisem imela doma nič primernega materiala, sem kupila smrekovo desko debeline 18 mm in jo z ročno žago odžagala na želeno širino dna ptičje hiške. Čečenška bacin, ali pa pravilno slovensko, da mu reč, čečena delavnica ima novo pridobitev in tu je čelilna in zajeralna žaha. Teha sem se tako veselila. Ta žaha je primerna za natančno rezanje lesa in umetnih mas. In jaz jo končno imam. Leseno desko sem upela v mizo žage in odžagala dno ptičje hišice in pa stranice. Pri tej žagi je dolžina reza 12 cm, zato sem morala desko obrniti, da sem jo v celoti odžagala. Najprej sem ustvarila dno in nižji stranici, naslednji korak pa sta bili stranici, ki bosta držali streho ptičje hiške. Na desko sem si zarisala, ki moram odžagati in to je to. Žaga. Z lahkoto se spremeni kot reza. Streho moram odrezati na 45 stopinj, zato samo odvijam ta vijak, zavrtim žago, pritrdim in že lahko žaham. Ena stranica je že, zdaj pa je še druga. Nič ne se sekira, če se vidi črta svinčnika, zato ker to gre z brušenjem prav vse proč. Robove vseh delov hiške sem obrusila, da niso ostri, z brusilnim papirjem granulacije 120. V Lidli imajo res ogromno takih in drugačnih izdelkov za domače mojstre in pa mojstrice. Zato sem se odločila, da bom višji stranici hiške pričvrstila kar s temi kotniki. Tudi vijake dobiš že zraven, tako da meni je to ekstra praktično. Poravnala sem stranico hiške, pomirila in označila svinčnikom, kje moram pole zašraufati vijake in tu se skup tudi speljala z baterijsko pištolo ali pravilno slovensko baterijskim vijačnikom. Ko so bile višje stranice fiksirane, sem pomerila še te stranske, nižje stranice in se odločila, da jih bom prišraufala kar samoreznimi vijaki iz spodnje strani. Sam tle vas upozorim, počasi in pazljivo, da ne bo počul les. Ne vem, če ste vedeli, ma, kadar kupaš škatlo samoreznimi šraufi v Lidli, dobiš zraven še nastavek za baterijsko pištolo oziroma vijačnik. V primeri, da ga nimaš, je to super rešitev in ne zgubljavaš cajta za iskanje še tega. Naslednji korak, ampak ne zadnji, je bila streha. Lesene deske sem odžahala, jih pomerila in privjačila. Ja, to se čuje full easy, zdaj pa pejmo še po korak. Ste se mogoče prej vprašali, kako si lahko pomagaste, da ne poče les? No, tako. Zberemo sveder primerne velikosti, le tega prilagajamo vedno na velikost vijakov. Fajn je, da je za kakšen milimeter manjši in ne prav iste velikosti, kot kar sam šrav. Preden privijačimo vijake, se pravi prej, ko spojimo stranico in pa streho, v streho oziroma na splošno v obdelovalno površino z svedrem ustvarjamo luknjo. In kadar so luknje narejene, lahko z vijaki, šraufi po domače, pričvrstimo dva elementa skup. V našem primeru je to stranica in pa streha. Če se znajdete v delavnici sami, kukor sem bila tokrat jaz, si lahko pomagate z zaščitnim lepilnim trakom, da vam drži deske. Nisem tela, da bi se na vrhi strehe stranice prekrivale, zato sem se odločila, da ustvarjam razmak in streho dopolnim z eno kvadratno palčko. Odrezala sem jo na mero na žaho in pa zalepila z lepilom za les. Hiško sem pobarvala z naravnimi krednimi barvami iz zunanje strani in na to vse skup še primerno zaščitila za prozornim lakom. Da pa hiška ne bo prav bela-bela, sem se odločila, da jo še abstraktno poslikam. Zadnji korak je ta, da ta hakelček namestimo v streho hiške. Zato potrebujemo primerne velikosti sveder in pa reskar. Z metrem sem odmerila sredino strehe, tako sem dobila center, kamor bo umeščen hakel. Z reskarjem sem si pol malce utrnila pot za sam sveder, da mi bolj pole ne bi zdrsnil. Nato sem s vedrom ustvarila luknjo in pa z njo privijačila hakelček.
da zdaj sam še dam tu vrvico, sem se odločila in pa pričvrstim na drevo. To je to.